Razgledi in razmisleki. Goran Stolovski je odraščal v Makedoniji, od najstniških let pa živi v Avstraliji. Posnel je že vrsto uspešnih filmov, naprimer pred 2 letoma svoj celovečerni prvenec, nadnaravno grozljivko postavljeno v 19. stoletje na makedonsko podeželje z naslovom You won't be alone, ne boš sama. Istega leta je za svoj drugi celovečerec, gajevsko romanco Of an Age, Generacija, prejel prestižno nagrado Cinefest Oz za najboljši avstralski film. V slovenskih kinih pa se pravkar vrti njegov film Gospodinstvo za začetnike. Gre za tankočutno pripoved o nekonvencionalni družini, v središču katere je Dita, igrajo znana makedonska igralka Ana Marija Marinca. Gorana Stolovskega, ki se pod film podpisuje kot režiser, scenarist in montažer, sem vprašala, kako se je rodila zamisel za film in zakaj je zgodbo postavil v Skopje. Well, the first point of inspiration was a photograph I saw online that a friend of mine posted from his youth. Prvo inspiracijo je predstavljala fotografija, ki sem jo videl na spletu. Objavil jo je moj prijatelj, tudi filmski ustvarjalec. Prikazovala pa je prizor iz njegove mladosti. V Melbourne se je preselil v 70-ih letih, in sicer v hišo, kjer so stanovali on s svojim fantom in poleg njiju še 8 lezbik. Na fotografiji je bil navaden prizor iz njihovega takratnega vsakdana. Bil sem navdušen in kar malo sem jim zavidal to skupno življenje. In tako sem se odločil, da bom tak prostor ustvaril v fikciji. Želel sem prikazati skupnost, ki bi živela v hiši, ta pa bi predstavljala zatočišče pred zunanjim svetom, ki tem ljudem ni naklonjen. Znotraj hiše so liki v mojem filmu lahko taki, kakršni so v resnici. Zgodbo pa sem želel postaviti v sedanjost, delno iz praktičnih razlogov, delno zato, ker sem hotel govoriti o zdajšnjem trenutku. V sedanjosti taka zgodba, če bi bila postavljena v Avstralijo, ne bi bila smiselna. Je pa smiselna za večino drugih držav na svetu, tudi za Makedonijo. Ker sem sam odraščal v Makedoniji in poznam ta svet, sem se odločil zgodbo postaviti tja. V osnovi sem hotel posneti zgodbo o življenju kvir oseb v sedanjosti, ampak zunaj pretirano seksualiziranega konteksta, v katerega so tovrstne filmske zgodbe večinoma postavljene. Prikazati sem hotel njihov vsakdan in njih kot celovite osebe, ki so, poleg tega, da so ljudje, tudi LGBT plus plus plus. LGBT plus plus plus. Ne gre torej za film, ki bi bil izključno problemsko zastavljen, ker so liki zato preveč kompleksni. Kljub temu Stolevski prek njihove upodobitve prikaže številne problematike, med drugim pokaže odnos do romskega dela prebivalstva. Okrog tega je spleten tudi eden od glavnih zapletov v filmu. Deklico, ki je romskega porekla, posvoji par, ki v resnici ni par, a je že samo zato, ker nista Roma, s tem omogočita boljšo prihodnost. Yeah, well, I guess that's the thing, you sort of, I often end up writing just based on instinct and, you know, whatever. Velikokrat pišem instinktivno. Glede na to, kako čutim do zgodbe in likov, se odločim, ali bom nekaj razvijal ali ne. V Gospodinstvu za začetnike ima polovica likov romsko ozadje. Sam nisem Rom, ampak ko sem hodil v osnovno šolo, je bila četrtina mojih sošolcev in sošolk Romov. Vedno se mi je zdelo čudno, da je v filmih tako malo ljudi tega porekla. Makedonija ima ogromen delež romskega prebivalstva, ampak na platnu jih ne vidiš drugače kot v vlogah trebušnih plesavk ali gangsterjev. Sam sem jih hotel v svoj film vključiti tako, da jih njihova identiteta ne bi opredeljevala bolj kot je nujno. Alina Serban, ki igra lik Suade v filmu, je rekla, da so liki v tem filmu v enaki meri kompleksni kot so preprosti. Oboje skupaj je tisto, kar tvori človeka. In zanimivo je, da v romskem jeziku Rom pomeni človek. And interestingly, the word Roma just means human in the Roma language. So, yeah.
Stolevski bi lahko glede na teme in problematike, ki si jih je izbral, posnel zelo temačen film. Nastalo pa je ravno nasprotno. Lahkoten, humoren, topel film, kjer so v središču občutki ljubezni in pripadnosti, kljub temu, da pokaže tudi notranje konflikte med liki sestavljene družine, ki je v srčiki zgodbe. Rezultat je optimistično, navdihujoče delo. No, exactly. I find, you know, a lot of pretty much all minorities, whether it be queer or Roma or anything. Točno tako. V evropskih arthouse dramskih filmih so manjšine, pa naj gre za queer osebe, Rome ali koga drugega, praviloma prikazane samo v zelo turobnih problemskih filmih. Vsakdanjost ljudi pa v resnici ni socialna realistična drama. Življenja ljudi so sestavljena iz vseh barv mavrice. Od samega začetka mi je bilo jasno, da bo glede na to, kakšen film sem si zamislil, v njem mera tragike in žalosti, ampak ob tem sem hotel vnesti tudi veselje, smešne trenutke in kaos vsakdanjega utripa teh ljudi, recimo za nič petje karaok. Hotel sem vključiti njihov polni spektr občutij. Čim bolj polni so v tem smislu ljudje, ki jih prikažeš, tem bolj jih občutimo kot resnične osebe in se nas lahko kot gledalca dotaknejo. Da bi to idejo še dodatno podprl, sem se tudi v vizualnem smislu odločil, da bo v kadrih čim več barv, tako pri kostumih kot scenografijah. Nisem želel, da bi katerakoli barva prevladovala. In nisem hotel uporabiti nobenih filtrov, zato da bi to polnost prikazal tako v dobesednem kot tudi v čustvenem smislu. Goran Stolevski kot eno svojih najpomembnejših inspiracij navaja Cinema Verite. Sicer gre za slog oziroma načela pri snemanju dokumentarnih filmov in vendar je Stolevski vtis resničnosti dosegel tudi z okoljem, ki ga je ustvaril za ta film, s snemanjem na resničnih lokacijah in svojim pristopom k igri. Z igralci smo delali tako, da smo ustvarili neko okolje in jim pustili, da so se prosto gibali naokrog po njem. Lahko so improvizirali, če so hoteli. Nismo snemali na klasičen način, kjer bi rekli akcija in res. Pogosto smo kar snemali dogajanje in če je kdo od igralcev želel kaj ponoviti, je to lahko storil. Tako sem se poskušal približati temu, da bi igralci preprosto živeli neko situacijo oziroma bi se vanjo resnično vživeli. Polovica igralcev v tem filmu ni šolanih profesionalcev, nikoli prej niso bili na snemalnem setu, tako da jim je tak način bistveno bolj ustrezal. V resnici pa velja, da je slabo, če kateremokoli igralcu daš preveč rigidne napotke glede tega, kaj mora narediti in kako. Če hočeš s kamero ujeti nekaj, kar deluje resnično, moraš to resničnost nekako pričarati. V bistvu sem vse skupaj, čeprav smo sledili scenariju, poskušal snemati na dokumentaren način. Posledica tega načina dela je bila tudi ta, da so vsi igralci postali zaščitniški drug do drugega, kar se na snemalnih setih ne zgodi pogosto. Zame je bil največji izziv delati z otrokom. Jada Selim, ki v filmu igra petletno Mijo, je film pravzaprav režirala skupaj z mano. Ona je v filmu rekla, kar je sama želela, na snemanje je prišla, kadar je želela priti. Pri petih letih je govorila makedonsko in romsko, zato smo se včasih pogovarjali v angleščini, da bi kaj prikrili pred njo. Potem pa smo ugotovili, da razume tudi angleško. Ampak prav to, da je bila ona del ekipe, je spet pripomoglo k avtentičnosti filma. Morali smo ustvariti pristen odnos z njo, morala se je zares zabavati, če smo hoteli doseči, da bi bila videti prepričljiva. Ker sem sam film tudi montiral, sem vedel, koliko prizorov z njo bom potreboval in kje je kaj zmanjkalo. Vsekakor je bila Jada vedno prioriteta, kadar smo snemali z njo. Takrat sem malo zanemarjal ostale igralce, ki pa so ji tudi pustili veliko manevrskega prostora. Počutil sem se, tako kot se zgodi v filmski pripovedi, da smo vsi prevzeli vlogo njenih staršev. Samson Selim, ki v filmu igra Alija, pa je Jadin pravi oče.
To je še en način, kako ustvariti kemijo med liki v filmu. Gospodinstvo za začetnike prikaže nekonvencionalno skupnost, ki postane družina. Na eni strani imamo njene člane in na drugi strani zunanji svet. Ta jim ni naklonjen, zato je še toliko pomembneje zanje, da so med sabo povezani. Seveda ni treba, da je družina biološka skupnost, in vendar, kaj Goranu Stolevskemu pomeni beseda družina? Sam sem odraščal v precej natrpanem gospodinstvu. Moja družina je bila klasična, torej biološka in zelo konvencionalna po makedonskih načelih. Nas je pa 6 živelo v dvosobnem stanovanju in imam 49 sestričen in bratrancev, ki so skoraj vsak dan prišli na obisk, tako da je bilo dogajanje okrog mene vedno zelo živahno. To je seveda imelo velik vpliv na dinamiko med liki v filmu. Ko sem začel razmišljati o njih in si predstavljal, kako bi bil videti njihov vsak dan, sem pomislil, da v resnici vsak potrebuje neko družinsko celico, pa naj bo to bolj ali manj klasična družina. Potrebujemo nekoga, ki ga lahko naderemo in še vedno vemo, da nas bo imel rad. Ta občutek pripadnosti neki majhni skupini ljudi je univerzalna človeška potreba. V mojem filmu nihče zares noče prevzeti vloge starša, ampak drug drugemu to postanejo, kar pa se zgodi predvsem zaradi te potrebe po pripadnosti. Stolevski v filmu Gospodinstvo za začetnike izjemno natančno in obenem v humorni maniri prek raznih detajlov pokaže kulturo, ki je ozadje zgodbe. V tem primeru je to makedonska družba in njene vrednote. Eden od prizorov, v katerem se pokaže vsa razsežnost, vrednot in načel, po katerih se ravnajo, je večerja, na katero so povabljeni člani gospodinstva, ki je v središču filma. Veliko mi pomeni, če gledalci te stvari opazijo in se povežejo z njimi. Nisem jih hotel poudarjati bolj, kot se mi je zdelo nujno, da ne bi delovale umetno nastavljene v zgodbo. Užival sem v pisanju prizora z obiskom. Vsi imamo izkušnje s tovrstnimi situacijami, z večerjami, kjer je več parov in je veliko small talka, ki nikogar ne zanima, sploh pa ne, če premoreš količkaj intelekta. Predvsem, ko sem v Makedoniji z ljudmi, ki jih imam rad, pogosto grem na kakšen tak dogodek, ko nas nekdo nekam povabi. Vedno me preseneti, kaj vse ljudje rečejo in kaj vse to pove, ne le o njih samih, ampak tudi o družbi, katere del so. Ko normalnost v navednicah daš pod mikroskop, vidiš, da je v resnici precej abnormalna in bizarna. Sam sem hotel, da bi bil ta prizor obenem temačen in humoren. Pomembno je, da oboje občutiš hkrati. Pravzaprav to spodbujam. Goran Stolevski je tudi mojster tega, da v film vključi ravno pravo mero podatkov o dogajanju in likih in je nikjer ne prekorači. Kako težko je najti točko, ko je informacij ravno prav, ne premalo in ne preveč? Ja, predvsem pri tem filmu je bilo to težko, ker je toliko podatkov o predzgodbi teh ljudi, ki jih nekako moraš posredovati. Ampak sam res sovražim razlagalni dialog. Stvari se morajo dogajati organsko in občinstva ne moreš na silo pitati s podatki. Je pa moj pristop malo bolj tvegan. Nekaterim gledalcem ni všeč, da takoj ne izvedo vsega, pač pa jih kar vržem v neko situacijo oziroma več situacij, ki se zvrstijo. Sam imam res rad, da me nekdo pahne v neki prizor, nato pa počasi tipam za podatki o likih, ki jih vidim. Predvsem snemam filme za svojega idealnega gledalca, ki bi rad gledal take filme, kakršne rad gledam jaz. Nikoli nočem žrtvovati avtentičnosti naravnega pogovora med ljudmi. Vsemu skupaj pristopam kot k pazlu, po delčkih pridem do neke celote. Predvsem se mi zdi pomembno, da gledalec lahko preživi čas z liki, ki jih spoznava in se čustveno poveže z njimi. Sem pa pri tem filmu res preizkušal meje pristopa, kako daleč lahko grem s tem, da na začetku razložim čim manj. There's a lot of details in the film.
that need to be explained just because of the nature of the story, but then there's other details that like v filmu je veliko detajlov, ki sem jih moral nekako razložiti zaradi narave te zgodbe. Potem pa so tu druge stvari, predvsem tiste, ki zadevajo kulturo, s čimer sem imel težave. 95% ljudi, ki si bodo film ogledali, niso Makedonci ali celo ne Evropejci. Jasno mi je bilo, da nekaterih detajlov nekdo, ki ni z tega konca sveta, ne bo razumel in s tem ne bo nič narobe. Vseeno pa sem hotel, da vsaj začuti ta prostor. Nekatere podatke o družbeno-kulturnem kontekstu sem zato moral nekako podati, ampak sem poskušal biti subtilen. Liki morajo vedno delovati naravno. Nisem hotel, da bi se Makedoncu, ki bi gledal film, zdelo, da prek nekega lika poskušam poljubnemu zahodnjaku nekaj razložiti o Makedoniji. To je bil zelo zavesten in zahteven proces. Sam sem z rezultatom zadovoljen, ampak počakajmo, da vidimo, kako se bo odzvalo občinstvo. Kakšni pa so bili odzivi na film v Makedoniji? I mean, everyone was very nice to me, you know. I think, look, I've only ever really come across positivity, to be honest. It premiered. Do mene so bili vsi prijazni, odzivi so bili zelo pozitivni. Kmalu po premieri na Beneškem filmskem festivalu je bil film prikazan na glavnem makedonskem filmskem festivalu in tam je bilo gospodinstvo za začetnike otvoritveni film. Že to je bila zame velika čast. Kmalu zatem je prišel film tudi v kine, poleg tega je bilo veliko dobrodelnih projekcij širom po Makedoniji. Komentarji so bili, zanimivo, večinoma res dobri. Tudi naprej omenjeno otvoritev festivala je prišlo veliko ljudi, ki niso vedeli, kaj bodo šli gledati in so prišli predvsem zaradi rdeče preproge in ker so hoteli obiskati neki glamurozen dogodek. Tudi razni predstavniki so bili povabljeni, med temi nadškof, ki organizira dogodke uperjene proti paradi ponosa. Najbrž mu ni nihče povedal, kaj gre gledat. On je seveda odšel z projekcije kmalu po začetku filma, kar me ni presenetilo. Ponosen pa sem bil, ko sem videl, kako pogosto so gledalci med filmom planili v smeh. Niso se smejali likom, pač pa so se smejali skupaj z njimi. V filmu je prizor, ko se Ali zahvali Diti, da lahko v poročni dvorani stoji ob moškem, ki ga ljubi in dahne ja. Gre za šalo in vse občinstvo se je zakrohotalo. Presunilo me je, da se smejijo skupaj s kvir romskim fantom, da so zavzeli njegovo perspektivo in so torej na njegovi strani. To je bilo res čudovito. Tudi kritiški odzivi so bili neverjetni. Vse skupaj se je obneslo veliko bolje, kot sem pričakoval. Nisem si mislil, da mi bo sploh uspelo narediti ta film, kaj šele, da ga bodo prikazovali po vsej Makedoniji. To je bila res posebna izkušnja. I never thought this film would get made, much less, you know, screened widely in Macedonia and supported. So it's been, you know, it's been a pretty special experience. Goran Stolevski pravi, da je od zamisli za ta film in začetkov dela do končne realizacije trajalo celih 9 let. Pripravlja že 3 nove projekte. Pravi, da je dan danes težko dobiti denar za filme, kakršne želi delati. Filme torej, ki ne govorijo, kot pravijo, o multiverzumih ali take, v katerih ljudje drug drugega pobijajo. Vsaj v Avstraliji ali Severni Ameriki so, kot pravi, to projekti, za katere lahko dobiš finance. Drame o odnosih pa niso preveč zaželene. Kako pa se je odločil za naslov filma Gospodinstvo za začetnike? Yeah, it was kind of I'm trying to remember if I came up with it in Macedonian or in English first, because I was, you know, I tend to write in English. Poskušam se spomniti, ali sem se naslova domislil v makedonščini ali angleščini. Ponavadi scenarije pišem v angleščini. Predvsem pri tem projektu sem bil prepričan, da ne bom dobil denarja zanj od makedonske filmske agencije in bom moral projekt zagnati v Avstraliji. Zato sem dialoge delno spisal v angleščini in jih potem prevedel v makedonščino. Za naslov sem iskal besedo, ki bi imela v obeh jezikih dvojni pomen in bi delovala na čustvenem nivoju. Beseda gospodinstvo naj bi že nakazovala igrivost, ki je v samem jedru filma in naj bi opisovala glavno temo filma. Beseda gospodinstvo v osnovi opisuje ustvarjanje doma.
Za začetnike pa zato, ker so se vsi člani tega doma pretvarjali, da nikoli ne bodo postali družina. Pretvarjajo se torej, da so začetniki. All of them are pretending that they were never going to be a family in the first place, so they're pretending they're beginners. Razgledi in razmisleki.